zmešanega župnijskega zbora so si pred 8 leti dali ime Zbor Filipa Terčelja Šturje. Ponosno nosijo ime našega rojaka. Tudi zaradi njih je omemba njegovega imena bolj pogosta in zato spomin nanj bolj živ. Terčeljeva ustvarjalnost pa ostaja živa v pesmih, ki jih pojejo, povprečno 2-3 na mesec. Uglasbitve so včasih zelo znane, včasih manj, včasih popolnoma neznane. Doslej je raziskano, da je kar 81 skladateljev uglasbilo 130 njegovih pesmi. Velikokrat jih pojemo in poslušamo, ne da bi se zavedali, da so njegove, saj so skoraj ponarodele. Naj naštejem samo nekatere. Kristus je vstal, osrečni dom nad zvezdami, najvišji vsemogočni Bog, k nebu povzdignimo solzne oči. Nocojšnji spomin 80. obletnice Terčeljeve smrti bo zbor zaključil z nekaj manj znanimi. Terčelj je zapisal: Ni je na tem svetu lepše besede, kot je beseda mati. Nihče drugi ne zna in te ne more ljubiti tako kot tvoja mati. Kako globok in tolažilen je za nas vse nauk, da imamo v nebesih predobro mater, ki nas z materinsko ljubeznijo celo naše življenje čuva. Ta dobra mati mora biti zgled tudi vsem zemskim materam, predvsem zgled prave materinske ljubezni v družini. S tihim, a ljubezni polnim delom je dala prelep zgled vsem materam. Ne s krikom, prepirom in razburjenjem, temveč zmirno, dejansko ljubeznijo naj dajejo možu in otrokom pravi mir in pravo srečo. Matija Tomc, ti, o Marija, si lepa kot sneg. Terčelj je videl in izkusil mnogo trpljenja, posebnega in tujega trpljenja. Trpljenja v obeh svetovnih vojnah in v času brez vojn, v času fašizma in komunizma.
sinove k oltarju enkrat pripelja. Mi ljubimo Gospoda Boga in verni naš rod in gremo pogumno na trnovo pot. Vse nekoliko ganjen, sem osebno tudi nagovorjen. Te pesmi, ki ste jih napovedali na začetku, sem najraje poslušal v 3., 4. razredu osnovne šole, ko sem bil ministrant za veliko noč, ko smo šli v procesijo in nikdar si nisem mogel niti v sanjah predstavljati, da bomo lahko tukaj, na tem kraju, kjer je ta človek deloval, enkrat zdaj imel se Tomaž. Tako daleč, več kot 300 kilometrov je razdalja, vendar Slovenija je naš skupni dom. In Bogu hvala za ta dar, za tega duhovnika in tudi za vas, da to njegovo dediščino na tako čudovit način še naprej negujete in jo žahnite za svojo besedo in za svojo pesem. Pa Bogu hvala, lep večer. Thank you.